Dobar večer vsem skupaj. Zaradi tega, da bi razumeli, kako sem jaz prišel v politiko, moram nujno povedati del svojega življenjepisa. Rojen sem 18. maja 1936, 81 let imam, v kanalu v Soči, takrat je bila to kraljevina Italija. 60-letnico sem praznoval v Postojni, ker isti dan je imel rojstni dan tudi Janez Pavel II. In takrat sem bil še nek funkcionar, sem imel ta privilegij, da sem bil tam v peti ali sedmi vrsti, ne spomnim se točno. Bil sem pa lačen in žejen, ker do ljudi so prišli sendviči, do nas tam, ki smo bili nekaj VIP, pa ne. Ja, tako je bilo, ne. Ampak pustimo to, jaz sem ta rojstni dan doživel izjemno, kako ne reči, vzhičeno, ker to pač ni dano vsakomor, da bi svoj 60. rojstni dan praznoval v tako eminentni družbi, pa še lepo vreme je bila in tiste čudovita scena, vsa v belem, spomnite se, to je bilo res nekaj krasnega. Torej, kot sem rekel, rojen sem v kanalu ob Soči, takrat je bila to kraljevina Italija. Moj spomin je, hvala Bogu, zelo, zelo dober. Moj spomin sega v leto 1940, medlo. Medtem, ko se potem pa recimo kapitulacija Italije, pa zelo dobro spominjam, pred seboj imam osebe, ljudi. To je bilo 43. leta, 8. septembra. Hodil sem v italijansko šolo po kapitulaciji Italije. In še to moram povedati. Žal se nekateri zgodovine še danes govorijo o italijanski okupaciji Primorske. Mi nismo bili okupirani, mi smo bili sestavni del kraljevine Italije po rapalski pogodbi, ne, ko je Avstro-Ogrska razpadla. Ne. Torej, shodil sem v italijansko šolo, potem je kapitulirala Italija, prišli so Nemci in v kanalu šole ni bilo. Hvala Bogu, da se je tam znašel kaplan Anton Pisk, ki nas je poleg verouka učil tudi slovenščine in slovenščina je bila moja ljubezen, moj hobi in baje, da sem bil vsaj pri slovenščini, drugače ne vem, zelo preden. 1. maja 45 leta so prišli v kanal nepovezani partizani, izjemno žalostno je bilo videti, čeprav smo bili zelo veseli, bilo konec vojne, ampak jaz sem bil zaradi bombardiranja nekega mostu, tam železniškega v kanalu, pri teti, v hribih, so me dal gor in sem se 2. maja vračal z svojo mamo po Soški dolini navzdol, peš, seveda ni bilo nobenih prevozov, in prijeta nasprot 2 tanka so bili Američani. Z mamo sva mislila, oziroma mama je mislila, da so Nemci, sva skočila po cesto, ampak oni so nam pa mahali, ne, nismo mogli razumeti, ne, da so bile dva tanka, ampak ne vem, kako se vojaško to reče, na gumijastih kolesih, take samohodke so rekli včasih. Ko smo prišli pa do kanala potem, je tam bil en džip s prikolico in tale vojak tega džipa me pokliče, mulčka, ne, sem imel 9 let, in mi da čokolado. Torej, verjetno je to dogodek, ne, ki me je pogojil na nek način, ker od lakote do prejšnjega dne pa do čokolade, ne, je bil en nenadni preskok. No, potem so v kanalu bili Amerikanci, v kanalu je bilo poveljstvo 13. korpusa in je pod kanal spadal ves predel od Gorice do Predila. Ne. Mimo grede, povem še zanimivost, da je guverner ameriški v kanalu odpeljal v Ameriko tudi
mojo učiteljico. Bila je zelo lepa. Angela Malnič. Ja. No, mi smo za časa Američanov, potem se je oče, še to povem, oče je bil konfiniran, oziroma je bil tako imenovanem bataljon speciale za časa Italije in je prebegnil na Sardini k Američanom. In oče je končal kot narednik ameriške vojske. So bili posebni oddelki ameriške vojske, tako imenovani pomožne čete, ampak je končal kot narednik. To sem sliko mojega očeta sem objavil tudi v moji knjigi. Skupaj z Američani potem so bili tudi v kanalu Partizani. Bila je velika propaganda, ne, da bi demonstrirali za Jugoslavijo, ampak lepo vas prosim, kljub temu, da smo mi drugač gledali kot vi na partizanski boj, ker na Primorskem se je šlo, oziroma smo mislili, da gre predvsem za nacionalno osvoboditev. Ne. Smo pa videli to razliko, ne, med partizani in ameriškim vojaki, ki so imeli vsega, ko se je moj oče potem vrnil domov, ker je prišel preko Francije domov, to je posebno odisejada, se je takoj vrgu na delo, še to moram povedati, pod Italijo ni lahko kdorkoli imel lokal, kavarno. Moral je biti ali član fašistične stranke, ali pa sirota z prve svetovne vojne. In moja mama je bila sirota z prve svetovne vojne, ker je njen, jaz te izviren z Benečije, po očetu in po mami, slovenske Benečije, ker je njen oče, moj nono, kot mi je rečeno na Primorskem, padel kot alpinc italijanski, tako je na začetku vojne junija 15. leta na Kanalskem kolovoratu. In kot sirota prve svetovne vojne je imela beneficije dela, kot dobila, torej, da smo imeli to licenco. No, za čas Amerikancev pa nobeden ni prašal, a imaš dovolenje, ali nimaš, ali ne. Samo, da si znal delati in tako dalje. In moj oče je delal sladoled za ameriško vojsko in dobro se spomnim, da je rekel, da so mu plačali, kar je rekel. Kolikor tako ceno, ki je postavil, in vam moram povedati, da smo mi 2 leti po vojni, med tem, ko se je v Jugoslaviji stradalo, ker mi smo vedeli, kako je. Namreč, še to moram povedati, partizani so bili samo 40 dni, po 40 dnevih med 10. in 15. junijem je prišlo do razdelitve Primorske med cono A in cono B. Tik nad kanalom, če gledamo vzvodno Sočo na desni strani, ne, je potekala meja, tudi so bile gorski del proti vzhodu, je spadal pod jugoslovansko upravo, mi smo bili coni A. In ti ljudje z cone B, v težki mizeri, kot je bila po vojni Jugoslaviji, so hodili k nam, ne, nosili cigarete in nič vredne jugolire, ne, nič vredne jugolire, ker potem bom povedal, kaj se je zgodilo, in so, da jim je oče prodal 10-20 dek kave, kolikor so imeli denarja, ne, ker kave v Jugoslaviji ni bilo. Bom rekel še to, naša kavarna, jaz sem prijateljeval z Žarkom Petanom, ni bila tako velika, kot je bila njegova, Mariborska, ampak je bila opremljena kompletno. Mi smo familija bili, ki je imela hladilnik pred drugo svetovno vojno. Ker nismo imeli zajn slovenskega izraza, po italijansko frigorifero, frigo, nakratko smo hladilnik imenovali ledenica, ker striktno smo govorili po slovensko. Ne. Torej, ta naša kavarna je potem za čas zabeniške vojaške uprave nepojmljivo, ne, kako bi rekel, cvetela, ampak tudi za časa fašizma, veste, ni bilo tako, kot nekateri mislijo in tudi komunistična propaganda predvsem je govorila, kako je
kakšna mizerija je bila. Ne, ne, so bili kraji za časa fašizma, kjer se je živelo zelo dobro. Takšen kraj je bil kanal. Zakaj? V toj spodnji Soški dolini, pomislite, v slabih 20 letih, med prvo in med drugo svetovno vojno, so Italijani zgradili dve najsodobnejše hidrocentrale, ki še danes tečeta, in tovarno cementa in Salonit Anhovo. V spodnji Soški dolini je to dajalo kruh 1200 ljudem. In kjer je delo, je pač tudi življenje. Ne? In spodnja Soška dolina je bila daleč od mizerije za časa fašizma. Poleg tega so nam asfaltirali cesto do Bovca in vozil je motorni vlak. Jaz se ga še zdaj spomnim, aerodinamičnih oblik z aluminijasto karoserijo pred drugo svetovno vojno. Mizerija je začela kasneje. Torej, po 40 dnevih partizani gor, tle je, sem doživel tudi zgodbo, zdaj je premalo časa, ampak to so zanimive stvari, poskušam napisati, preden grem na drug svet, pa ne vem, če mi bo ratalo. Čemu sem se jaz najbolj čudil takrat, ne, od zavrniške vojaške uprave je bilo to, da so v trenutku na ozemlju, ki je bilo dejansko de jure, Italija vzpostavili slovensko šolo. Ne samo to. Septembra smo začeli šolo z slovenskimi učbeniki natiskanimi v Trstu in Gorici. Učitelji so prišli, tudi ta moja Angela Malnič, ki je bila lepa kot Merlin Monroe, ko jaz prav. Ne. In imeli smo slovensko šolo, in razporedili so nas po razredih tako, ker je bilo znanje slovenščine silno pomankljivo, da smo imeli pisne teste, govoriti smo že znali vsem, ampak pisati bolj slabo. In jaz sem preskočil na dva razreda in tako dalje, nekateri pa ne. In tako smo bili v razredu potem 5 letnikov različnih, ne, glede na znanje slovenščine. Torej, Amerika je bilo konec. Potem, ko se je pariška pogodba, ki je bila podpisana 10. februarja 1947, udejanila 15. septembra in smo prišli pod Jugoslavijo. Da je vse skupaj čudno, je bilo že meni jasno v trenutku, ker je prišel en oficir partizanski in je v našo kavarni in rekel, vse to vzamem, jaz plačam. In moj tate je rekel, kako? Kaj bom pa imel, ne pride potem jugoslovanska roba. Nikdar več je ni bilo. Ves štok medicinal, kampare, vse tisto, ampak so plačali. In celo to polprazno flašo so plačali, kot da je polna. Vse. Ampak lahko si predstavljate, kaj je bilo takrat za jugoslovansko oficirje dobiti nekaj takega, ne, ker njim se sanjalo ni, ne, tam, kjer so bili prej. Ja, in potem je prišla nacionalizacija. To, ko se tega spomnim, sem še danes, bi rekel, pogojen z tistim, kar se je zgodilo. Lahko si predstavljate leta in leta dela in tako dalje, ne? In mojega očeta so nagnali delati v cementarno Anhovo. To so bile hude stvari. Še hujše je bilo pa to, da smo imeli veliko denarja in da so nas okradli. V Jugoslaviji je bila, v jugoslovanski coni B je bila jugolira, ki je bila nič vredna, niti polovica ni bila vredna od naše zavezniške lire. Ampak, ko so menjali potem to v dinarje, so pa dali za jugoliro 2x toliko, to se pravi, da so nam vzeli 75% prihrankov. To je bila prva velika balkanska prevara. Ampak imeli smo, bi rekel, nacionalno osvoboditev, jaz sem še vedno recitiral in
In v šoli, kako bi rekel, vzklikal živel Tito, ne. Če smo imeli po zavrniško vojaško upravo razpelo v šoli, smo potem imeli Tita in Stalina. To se dobro spomnim. Na hodniku je bil pa Lenin in pisalo je tam spodaj, zrno znanosti zadene več kot je kleno, Vladimir Ilič Lenin. Že 48 leta so pa Stalina vrgli dol in so obesti, veste koga? Marinka. To se tako dobro spomnim. Miha Marinko je bil ob Titu gor. Ne. Torej, jaz sem bil priden v šoli in boje, da sem bil dober recitator, zmagal sem na nekem tekmovanju in tako so me kot kuhano, mehko kuhano jajce pripeljali januarja 48. na 70-letnico Otona Župančiča v Unionski dvorani, kjer sem mu jaz recitiral. In dobil tudi knjigo z njegovim posvetilom. Torej, takrat sem bil še vse lojalen, pionirno vse. Zgodilo se je pa potem neki drugega 48. leta, kar me je močno zaznamovalo. Umrla je naša nona, mama od moje matere. Dve hčerki sta živeli v Italiji in jih niso pustili na pogreb. Zastojno je bilo vse moledovanje predsednika krajevnega ljudskega odbora peljali tja, kje pa niti nas niso pustili do meje, da bi se tam, ne, takrat je meni padla dobesedno zavesa in od takrat sem postal takrat antijugoslovan in antikomunist, kar sem še danes. To sem smatral nujno, da povem, ker je me je to dobesedno zaznamovalo. Pred seboj imate človeka, ki ni bil nikdar ne samo v partiji, nikdar nisem bil tudi v ZSMS. Nisem nikdar bil. Jaz sem se promoviral z športom. Ne vem, če je kdo od vas poznal profesorja Martina Kranerja, ki smo ga pokopali v 99. letu starosti, sodobnik Ulriha Lampreta z Žabnic, zelo znan na Goriškem. Pred 14 dnevi smo ga pokopali. On je imel odbojkarski klub Tabelih, kot so rekli, ne, so se razdelili Gorici, in je poslal enega od poslanca do mene, to je bilo, ko je bila že propustnica, ko smo imeli že propustnice, 55. leta, smo odbili propustnice, to se je zgodilo pa 59. leta, ker so zvedeli, da imamo dober klub, mi smo prišli v prvo slovensko ligo in jaz sem šel na Črno, jaz sem vodil ta klub, potem, ko je moj brat ušel v Italijo, ker je prej moj brat vodil to, in sem šel igrati s Tabelimi, prišla Udba, so mi vzeli propustnico začasno, so mi izključili za odbojkarske zveze Jugoslavije in postal sem še večji antikomunist. Ja. Potem sem šel k vojakom. 26. septembra 56. leta sem šel k vojakom in tam je bil moj komandir, oficir, ki bo najbolj naumen človek, kar sem jih imel pri vojake, ampak je bil Slovenc. Romih Joško. Ja. Ja, Bog mu odpusti te grehe. Bil je polpismen. Kako sem pa jaz, to pravim zaradi tega, ker sem jaz prebral potem pri vojaki karakteristiko. Ko je bil pijan, enkrat mi je pokazal, da kakšno karakteristiko imam. Pijan je bil pa zaradi tega, ki je igral z mano šah, ni znal pa igrati šah, a potem sem jaz najprej ga matiral, kar potem sem pa pogruntil, da moram začeti zgubljati in pa se igral z en šnop, sem se ga upijanil in potem sem jaz ga nagovarjal, naj me spusti na gradni dopust. Ne. Ma kak je, rekel, ti imaš slabo karakteristiko, sem rekel, to vam navarjamem. Ne. In mi je pokazal. Glasila je pa tako, sem se zapomnil, ker sem lahko sem prav. Prozahodni tip, nevaren za socialistično izgradnjo domovine.
Ja, ni bilo enostavno imeti takšen nahrbtnik, veste, ni bilo enostavno. Ampak tako je bilo. A veste, kaj je mene rešilo? Moja tiskana pisava. Ko smo prišli k vojakam, sta bili dve vprašanje, smo se postrojili. A ja še to moram povedati, ker je nekaterim zelo zanimivo. A veste, ko smo prišli k vojakam, so nas nagnetili v eno ogromno dvorišče, krug, ko so oni rekli, ne? In september 56. leta in samo 10% približno nas je bilo v civilu. Pa vsi prašajo, kako je, oni so imeli že uniforme. Ne, ostali so bili v kožuhih. Verjemite mi, 90% približno, ampak več kot 3/4, sigurno jaz pravim kar 90%, ker smo bili tako redki, ki smo bili normalno civilno oblečeni. Jaz pa šel kao v bojkah. Ja, kar je bilo nekaj nedopustnega takrat. No, ampak, prvojake, kdor zna pisati, dva koraka naprej. Kdor zna, ne kdor je nepismen. Tle pa ni bilo 10%. Jaz nisem mogel verjeti, da nekaj taga. In tisti, ki smo znali pisati, ko smo stopili naprej, smo potem dobili list papirja, in smo prepisali en tekst in jaz sem lepo tiskal, je rekel, e, ti boš čatov moj, je rekel ta Romih Joško. In bom malo zaključil, tle me, ta pripoved me vedno razuname. Veste, da on je z mano govoril samo po srbo-hrvaško, ampak je govoril po slovensko, kadar sem jaz pisal njegovi mami pismo. On me je diktiral in jaz sem mu pisal pisma. In je rekel, tisto, ki je bilo važno, je rekel, sad uzmi crveno olovko i sa Lenirom pod vuci, ne, kar je bilo važno. Torej, primitivnost nepojmljive sorte, to je bil kapetan. Ampak mi je pokazal karakteristiko. Dovolj vojaščini, odbojka in tako dalje, vmes bi bilo predolgo, sem poskušal na vsak način delati ven, sem dobil vizo, da bi delal na polju in da bi se izpopolnjeval v angleščini. Jaz sem se prvih angleških besed naučil od ameriških vojakov, normalno. In sem prišel že z Anglijo, v Anglijo z klasično z vlakom, potem Calais Dover. Tam sem se spetljal z eno lepo španko. Bil sem zgleda kar fajn mulc. Ta je bila pa tudi lepa. Ampak nisem vedel, kaj ima za bregom. In so na jo oba zaprli, ko sva prišla tem. Še danes ne vem, zakaj. Mene uničili vizo, še danes imam potni list. In me izgnali in jaz sem prej hotel govoriti z našim veleposlaništvom. Takrat sem ugotovil, kako je to vse skupaj gnilo. Ker, ko sem rekel, ne, tako in tako, ne, da naj mi pač pomagajo. Imaš pare, me je prašil, imaš ti, ne. Sem rekel, nemam para, sem rekel, sem prišel, tako, je rekel, pa onda šta, je rekel, idi, odakle si došel. Dobesedno, tako sem jaz skončal to zadevo. Ne. No, torej, potem sem iskal vse možnosti, vse mogoče možnosti, potem sem bil 2 meseca zaprt tudi, ker sem vaškega posebneža, ki je pljuval na sliko maršala Tita, branu in potem so najdli način, da so me za 2 meseca zaprli, sem bil 65. leta zaprt 2 meseca, moj ječar, šef Udbe je bil pa stric od Igorja Bavčarja, Ciril Bavčar. To je namreč močna udbovsko-oficirska familija, ne? Oče je umrl pred kratkem zdaj od Igorja Bavčara. In potem se je pa kot iz neba pojavil en razpis preko mednarodne tehnične pomoči. So iskali strokovnjake, gradbenike in arhitekte za v Libijo. Pogoj znanje angleščine in francoščine ali italijanščine. Jaz sem šel tam v Ljubljani, tam na tam, kaj se gre proti Bavarskemu dvoru, Kozovca, ali kako se reče, tam. Tam sem delal izpit. Angleščino sem moral pač delati izpit, ker nisem bil takrat še tako
bi rekel tako verziran italijanščino, sem pa začel s profesorico govoriti italijansko in je rekla, da če sem se prišel norca iz nje delati, ne. Jaz sem rekel, ne potrebujem papir, je rekla, pa bi rekel, da rabite papir, ne, ker sem boljš govoril kot ona. Ne. In sem šel v Libijo. Za časa Idrisa El Senusija, kralja, naj vas spomnim, ne vem koliko poznate to zadevo, da Libija je bila ena prvih držav v Severni Afriki, ki se jo osamosvojila. Prej je bila italijanska kolonija, še predtem so bili Turki, ampak potem po vojni, tam se je bojeval Rommel, sigurno poznate te stvari. In 24. decembra 51. leta, tako se imenovala tudi glavna ulica, je Libija postala samostojna, šele za njo države Magreba. In tam so odkrili nafto. Če bi Rommel vedel, da je vozil po nafti, ne, on je zgubil vojno zaradi tega, ker mu je zmanjkalo goriva. Ja, on se je dobesedno vozil po nafti, samo ni vedel. Ne. No, tam so odkrili nafto in kaj naredi nafta, se ne da povedati. Ne. Tam je bila velika ameriška baza, ampak potem se je znajdel poročnik Muammar el-Gaddafi, ne, ki je pri 28 letih uprizoril državni udar. Oni so rekli, da je to revolucija. To je bil čist navaden državni udar. Če bi jaz, ker ne poznam vojaških veščin, imel 100 vojakov slovenske vojske, bi ga tudi lahko izvedel. Ne. Oni so zasedli televizijo, pošto in so rekli, konc je. Kralj je bil pa na obisku v Turčiji. In tako sem jaz pristal v Libiji. No in zdaj bi, jaz imam bi rekel, za človeka zelo pestro, bi rekel, pestrimi izkušnjami. Torej, rodil sem se pod Italijo, potem sem bil 40 dni pod okupacijo partizanov, pazite, zasedbo. Ja, oni so zasedli italijansko zemlje. Ne? Če se uporablja za Američane, da so okupirali, potem so tudi oni okupirali 40 dni. Govorim 45. leta. Potem je bila zameniška vojaška uprava, potem je bila Jugoslavija, potem sem šel v Libijo, kjer je bila kraljevina kralja El Senusija Idrisa in potem prišel Gaddafi na oblast. Ko je prišel Gaddafi na oblast, je izgnal tako rekoč vse tuje strokovnjake. Mene so pa vprašali, če ostanem, da mi podaljšajo pogodbo. Pa sem gruntil, zakaj, ampak stvar je bila silno enostavna. Jaz sem rešil enega arabca, ki se je utapljal. To pa oni zelo cenijo, da je bil človek, ki riskiral svoje življenje. Bil sem ga rešil, ker jaz sem soški fant, imam hišo tam nad Sočo in z vodo sem bil doma od malega, ne. Nisem samo njega rešil, po kolibi samo tega. In to se je silno razvedlo. Ne. In jaz sem dobil ponovno pogodbo, kot da bi na novo prišel, tri plače in tako dalje in tako dalje. Ne. Tako da dobesedno sem rekel, tega ne zavrnem in sem ostal dol. Vrnil sem se aprila 72. leta. Potem bil 3 leta v Jugoslaviji, skupaj z enim kolegom naredil nekaj nepojmljivega, zgradil s 35% tujega kapitala prvo tovarno keramičnih ploščic. Človeka sem spoznal v Libiji, ki je vložil denar, ampak pri nas ni bilo niti zakonodaje še in tako dalje, ampak jaz sem pričakoval, da bom potem zavzel eno vodilnih mest tam v tisti fabriki in pogledajte, kdo se pojavi. Ječar, stric od Igorja Bavčara, ki je postal direktor firme. Ampak veste, da je to nekaj groznega. Tako da jaz imam Bavčarjev do to. Ne? In gladko, ne, sem jaz naredil tudi eno naumno potezo, ki me lahko stala, ampak kakorkoli. On je poslal brata svojega,
metoda cela, ki je tudi udbovec, da mu predam potni list. Jaz sem pa potni list, žena me je prenesla v Italijo, in sem namreč, sem dobil ponudbo, da grem ponovno v Libijo, tokrat za multinacionalno firmo, in novembra 1975 leta, zgodba je malo daljša, sem je šel s propusnico do Rima, tam me je čakal denar, potni list, vizo in sem spet šel v Libijo in spet bil. Ne. Med tem časom sem čakal, da bi Tito umrl, pa ni. Res, to je bila moja fikcija, ne. Sem rekel, se ne more večno živeti, ne, se bo kaj spremenilo. Ne. Neč, 78. leta sem se vrnil, ne. Ampak poglejte, kaj naredi znanje jezika, ne. Jaz, ne, proti državni elementi in tako dalje, pa začel se je graditi mednarodni prehod Vrtojba, dol na avtocesti. In nisem imel nobenega, ki bi komuniciral. Kakorkoli. Kje sem ostal? Ja. Sem prišel nazaj in sem bil tam in ta meni prehod Vrtojba je to moje delo, ne, od A do Ž, ne. Ne samo to. Celo odlikovanje, najvišje jugoslovansko sem dobil. Nastala je pa zadrega, ko so mi ga imeli za izročiti in je bil en inženir Dekrovič za Republiška sekretarjata za notranje zadeve, ki mi je neverjetno zaupal, ko on je bil akademsko-kabinetski človek in praktično ni znal, pole moja italijanščina ga je fascinirala, on bi, je bil odgovoren za to, mene je dal vsa pooblastila in je rekel, poslušaj, je rekel, se mi zdi, da moraš tudi dati številko partijske knjižice. Sem rekel, drago, sva bila pri tu, sem rekel, jaz nisem partij. Tiho je rekel, nič ne bomo rekli. Nisem sem nosilec nekega, ne vem kakšnega reda. Ne, vem, da je bilo takrat te najvišje civilne odlikovanje. Kakorkoli, ti te bo še vedno živ, ne? In potem se je zgodilo pa tudi, bil sem na smučenju v Avstriji, da je pa tudi Tito šel, ne vem, gor ali dol, ne, to ja, to bo odločil se mogočni, ne. In začela so se najbolj siva leta v mojem življenju, ne, in sem se kesal, sem gruntil, kako bi šel spet ven, tle so zganjali nek splošni ljudski odpor, tam na meji so zganjali čudne stvari, potem bi bil par, ne par, če se spomnite, propustnico so nam omejili in tako dalje. In v meni se je rastel ta odpor. In ko je Lech Valensa, ne, stopil na čelo sindikatov v Gdansku, takrat sem rekel, zdaj se je začelo. Pa da ne govorim, verjel sem tudi v prvega neitalijanskega papeža po tolikih stoletjih. No, potem se je začela v Sloveniji nova revija, vse to poznate, ampak potem Tomšič, France Tomšič, ustanovi najprej sindikat stranko tam, jaz mu pišem v Ljubljano, nikdar ne dobil tega pisma, ga pa povabim dol in 12. aprila 1989 je on prišel v Novo Gorico in smo ustanovili stranko. Ko so vsi mislili, da bom jaz predsednik stranke, nismo vedeli, da je Udba poslala dva padalca. Ne. Ne boš ti pač pa ta. In ta, ki je potem postal, ni nič naredil, ne. Ampak se je do sedaj zamenjal štiri stranke in zdaj je pri Desusu na visokem diplomatskem položaju na konzulatu v Milanu. Tako tečejo te stvari. Torej, jaz sem se vpisal v mojo prvo in edino stranko, ne, imenovala se je takrat Socialdemokratska zveza Slovenije in nekje, kako bi rekel, zaradi moje vehemence pa retorike, kakorkoli že vzamete, sem se takoj dal v evidenco, no, bi rekel. In potem je na malo čuden način prišel Pučnik. To mi še danes ni jasno, ker predsednika stranke lahko zamenja samo kongres, mi smo imeli pa neko konferenco
v hotelu Slon, se spomnim, mene je že Tomšič kooptiral, nisem bil izvoljen v vodstvo stranke. Nisem pa bil seznanjen s vsemi stvarmi, ne vem, kako je pole prišel do tega, da je Pučnik zamenjal, bil sem pa zraven takrat. In pred vrati so bile prve volitve. Ampak zdaj se boste pa začudili, ker nekateri mogoče veste, drugi pa ne veste, nisem se plasiral kot kandidat na prve volitve, ker je Jože Pučnik, ki je bil izjemna, poštena osebnost, ampak politično naiven, mesto v Novi Gorici, ne, kot prvemu na listi, prepustil, veste komu, Titu Turnšku. To je izrezek iz časopisa takrat. Tit Turnšek je bil, ne vem kaj vse, Tit Turnšek, ko sem jaz videl, ne, da je Tit Turnšek, ne, torej na prvem mestu, nisem hotel, to pa priznam. Mogoče sem tak človek, glih drugi, torej drugi sem še lahko, ne, ma tretji pa četrti pa ne. In sem odpovedal sodelovanje na tem, bilo je malo zamer, ne, ampak jaz sem rekel, kako bom jaz zagovarjal, ne, pa takrat jaz nisem poznal Tita Turnška, nisem vedel, kako bom jaz zagovarjal nekoga iz Ljubljane, ne, na kakšen način, ne, če kandidiram dol, ne. Torej, skratka, tako jaz na prvih volitvah 8. in 22. aprila 90 nisem kandidiral. In zdaj pridemo v politiko. Bil sem potem pa dejansko izvoljen v vodstvo stranke, in tudi začel stranko graditi na Primorskem. Ne vem, če pogledate na internet, tam je nekdo napisal, kako da se jaz hvalim, da sem zgradil stranko na Primorskem. Saj sem jo. Od začetka do konca. Žal nisem imel povsod srečne roke, ker recimo ena od mojih izbrancev, ne, ki je z mano potem nastopil na volitvah na Miklavževo 92, je bil Robert Časar. Ne? Ja, to je moj učenec, ne, politični. Ne? No, pa še kakšen bi se našel. Premalo smo se poznali, ne? Tudi mobitelov še nismo imeli. Ne? Ja, ja, da, veste, danes marsikdo misli, da je to tako. Gre za čisto drugačno komunikacijo, da nas lahko kogarkoli pokličeš v vsakem trenutku, takrat je bilo pa tako, kot je bilo. Torej, skratka, jaz sem se potem resno lotil strankarskega dela, ne? In 92. leta, tik pred volitvami, je prišel v našo stranko Janez. Kot veste, on je bil v Slovenski demokratični zvezi, tam je bilo preveč glav. Jaz sem šele veliko kasneje, zdaj pred 5, 7 leti, zvedel od enega izmed akterjev, da so se ob razpustu Slovenske demokratične zveze oni zmenili, da grejo po strankah. Spomnite se tudi, kdo je rušil Peterleta in njegovo vlado, maja meseca. Torej 92, ne? No, pred tem je treba seveda ječe na volitve, torej jaz se moram ozreče na prve volitve, ki so bile nekje usodne, ne, za pomladno opcijo, za desno opcijo. Na volitvah je sodelovalo, mislim, da 14 strank,
17 strank. Od tega je bilo 7 strank Demosa, samo ena je izpadla, ampak naš rezultat, Demosov rezultat 54%, je bil rezultat 6 strank. Bila ponudba 6 strank. In mi samo s tako pahljačo, potem bomo, ko bomo prišli na aktualno politično dogajanje, lahko pričakujemo tak rezultat. Jaz namreč, to je moja teza, da volilno telo še vedno čaka. In sem prepričan, da to volilno telo kvečjemu gre nam v plus, ker demografske spremembe, to se pravi, starejše generacije odhajajo, po mojem trdnem prepričanju, bolj škodi levi opciji. Ne vem, če je moja teza pravilna, no ampak na teh volitvah leta 90 se je zgodilo predvsem nekaj, kar je usodno vplivalo na našo državo. To je izjava Jožeta Pučnika, poštena izjava v dvoboju tam s Kučanom, da je ateist. Ne? To nas je pokopalo, ker je nerazumljiv disproporc med glasovi, ki so bili za predsednika države, ne, in med glasovi za Demos. Tu ta razlika, delta H, tehnično povedano, ta razlika je lahko torej pojasnjena samo na ta način. Tu je bila velika napaka. Jože je to naredil iz trdnega prepričanja, da mora govoriti pošteno, odkrito, pač tak je, ne. Jaz sem 4 leta sedel ob njemu. On sedel na moji levi strani 4 leta, ne, in sem ga temeljito spoznal. On bi še danes živel, če bi imel sprostitvene elemente, kot sem jih imel jaz. Jaz, ko je bila največja napetost in tako dalje, sem šel en obhod naredil okrog Tivolja in prišel nazaj, ker drugače je bilo zaznort noter. Ne? Takrat so bile res težke bitke za elementarne stvari. Spomnili se boste mojega srditega boja z igralniškim lobijem, ne? Ki je v bistvu igralništvo je tiskanje denarja, ne? In to je hotela, to so se, šlo je za zakon o lastninjenju igralnic, ampak jaz sem to tako naštudiral in bil tako prepričal, da je Herman Rigelnik glasoval za me. In je tu osnova spora med njim in Janezom Kopačem, ki sem mu zabrusil na odprti sceni, da on ravna tako, kot da bo vedno mlad, da bo vedno zdrav in da bo vedno na oblasti. Pa da ne bo vedno tako. Ampak tako je bilo. Torej, na Miklavževo 6. decembra 92, jaz sem šel s polnimi upi na volitve, tudi zaradi tega, ker sem bil 4. na nacionalni listi. In sem rekel, to sem izvoljen. Ne? Pa ni bilo tako. Skozi Šivankino uho s 3,34% imela stranka, jaz sem imel 4,5%, smo prišli komaj v parlament. In bili potem do Depale vasi, če se spomnite, sestavni del koalicije. Kako? 4 poslance smo imeli, ja. Ampak s tem, da so bili, dva sta bila etablirana, bil Jože Pučnik, bil Vito Drag-Pukl, ki je vodil odbor za pravosodje že v prejšnji skupščini. Jaz sem pa prišel iz niča, ne, tako rekoč, ne, jaz sem se moral uveljaviti čisto tako, bi rekel, za svojo vehemenco retoriko, drugače ne bi nikdar prišel. Ampak to je pa točka, ki jo mislim potem pri analizi povedati, pa bom kaj zdaj začel. Imeli smo nacionalno listo. V drugem mandatu so jo v naši stranki odpravili,
Medtem ko je SKD še vedno imela in je tako propeljala v parlament, spomnil se boste poslanca Šifrerja iz Argentine. Čudovit možakar. Bil je predsednik komisije za Slovence v zamejstvu in po svetu. Zdaj pa bodite pozorni na kaj, kako so nas voditelji strank, vključno moj predsednik, prinesli okrog. Odprava nacionalne liste, ker nacionalne liste naj ne bi bilo, ne, ker to privilegira določene ljudi stranke, ne, ampak z odpravo nacionalne liste, kaj se je zgodilo? Da pa predsednik odloča zdaj, kdo gre na volitve. Jaz sem pa šel na podlagi rezultata tajnega glasovanja na nacionalni listi. Mi bi ponovno, jaz sem od 20-letnici državnega zbora govoril o državnem zboru in se rekel, da morali ponovno uvesti. Pa nihče noče o tem slišati, ker je pri nas prišlo do takšne strankokracije z poudarjeno vlogo predsednikov strank, je tako na levi kot na desni, da imajo oni škari platno tu v rokah. Samo to je negativna selekcija. To je partijska selekcija. To je partijska selekcija. Glejte, ko smo imeli to nacionalno listo, so te izvolili delegati, ki so bili tam, ne? Te so te izvolili tisti, ki so te šišali, ki so te zaupali in tako dalje. Zdaj pa izključno že nekaj mandatov, jaz to poznam iz informacij, ki jih dobim še vedno od nekateri, zdaj pa odloča striktno predsednik. In kako odloča? Ja, odloča tako, da postavi na ta mesta samo izrazito lojalne in njemu nenavarne. Glejte, to demokracija je lahko, bom tako narisal, po romanskem vzoru, se pravi vrh, pa takoj pod vrhom nekaj ljudi, ali pa je gotski, pa je tukaj na vrhu predsednik, pa daleč nekjer nobenega. In to žal moj bivši predsednik počne in zaradi tega smo se znajdli letos v volilnem letu, ko bomo bili predsednika države, pa nimamo kandidata. Ja, kako naj bi ga imeli, ne? Jaz ne jemljem, na to me je nekdo opozoril, ne? Pred par meseci je bil en dolg sestavek, koga vse politični sopotniki, no bom kar prebral, ki jih je Janez odgnal. In je prvi Lojze Peterle, potem je Spomenka, ok, pustimo to, damo klepaj, potem je Franc Zagožen, potem sem jaz, potem je Gregor Virant, potem je Miha Brejc, potem je Peter Jambrek, potem je Dimitri Rupel, potem je Dragutin Mate, potem je Vera Ban, potem je Damir Črnc, tak je bil vodja Sove, in potem je Ljudmila Novak, ki jo je ukazal izžvižgati na kongresnem trgu, ker je bila nepojmljiva S, V, I in tako dalje. Ne? Ne? Ja, za moje pojme. Ne? Za moje pojme. Vidite, in na takšen način to ne gre. Ne gre. Jaz sem ob 20-letnici to državnega zbora izrazito poudaril, ne? To nacionalno listo in to in izrazito strankokracijo s pretirno personalizacijo političnih strank. Glejte, pri nas ni frakcij, ki so popolnoma nekaj normalnega v političnem življenju. Ne moramo vsi misliti, druže Tito, mi ti se kunamo, to je pase, to je past tense. Ne? Ampak te vsi naj bi enako. Ne. Ti boš iskati nek skupni imenovalec in z neko konvergenco, če govorim tako tehnično,
usmeriti vos naprej. Ne moramo vsi enako misliti. Smo pač ljudje, vsak ima svoj razum. In da bi pri nas govorila frakcija, ni govora. Ampak zdaj se vrnem na to nacionalno listo, ki mora prist nujno do tega, če hočemo izvoliti ljudi z terena v neodvisnosti od volje predsednika stranke. Ne? V Italiji, ne vem koliko poznate italijansko politično življenje, zdaj razpada tam demokratska stranka, ki ni zgolj ena od naslednic komunistične partije Italije. Bile so tri. Ne? Zadnja je še vedno se imenuje stranka komunistične prenove. Ne? Tu so namreč Renzi, ni bil nikakšen komunist, on je bil v bistvu krščanski socialist, krščanski demokrat. V Italiji so uvedli ne samo nacionalno listo, ampak tako imenovane primarne volitve. Stranka svojo listo da volivcem, članom stranke, voli lahko samo tist, ki ima izkaznico stranke. So prav volitve javne, samo za člane stranke in na podlagi teh primarnih volitev določijo listo. To je demokracija. Ne pa, da predsednik odloča ja, o tem, ne? Ker, oprostite, jaz govorim na splošno, oblast je pokvarljivo blago. Zdaj, lahko en predsednik, ki ima za sabo en mandat, je še korekten. Dvomim pa, če nekdo, ki je 24 let predsednik, kar sploh je vprašanje, če je to demokratično. To presega vse demokratične, bi rekel, uzance. Ne? Ampak, vidite, tako je. Ko govorimo o tej krizi naši politični, je tudi, sem jaz navedel takrat v 20-letnici državnega zbora, da imamo nedorečen zakon o poslancih. Mi imamo poslance, ki so končali poslanski mandat, dva mandata, tri mandata, ki so brezposelni. Mi imamo poslanca, ki je hotel narediti samomor, ga je pa naredil. Naredil samomor. Bil se na pogrebu. To je žalostna stvar. Ker danes, ne, če si član desne opcije, če si janšist, kot rečejo, si v javnem življenju zaznamovan. In levica bo na tašen način, jaz ne vidim tu v najkrajšem času spremembe, še nekaj časa vladala. Žal, jaz nimam časa, ne, ker imam neka leta. Pa ne zaradi tega, ker bi absolutno želel, da vlada desna stranka, ampak oblast je pokvarljiva blago, oblast se mora menjati. Ker to je nujno, ker tisti, ki so preveč časa na oblasti, na nek način padejo v skušnjavo, da bom zelo enostavno rekel, poglejte, kaj so naredili, kaj je naredil Robert Časar, kar je naredil Andrej Lovšin in tako dalje, kaj je naredil Igor Bavčar, ne, in tako dalje. To niso bili deklarirani leviče, to so bili naši ljudje. Veste, jaz sem mogoče še vedno pri vsej moji starosti malo naiven, mi jaz verjamem v dobro in slabo, preden dam nekomu politični predznak. Jaz verjamem v poštene in nepoštene. Mene nihče ne more očitati niti enega dolarja. Oziroma pred vami človek, ki je plačal sodstvu težke denarje in odškodnine. 14-krat sem bil na sodišču zaradi besed, ne zaradi
dejanj zaradi besed. In ko vam boste vprašali marat provokativna vprašanja, s tem, da vam pa gladko povem, da bom povedal, če se bom poslužil tako imenovane avtocenzure. Ker lahko se zgodi, da bi šel 15-tič na sodišče, pa ne maram iti več. Ne? Na sodišče, torej, če bi bilo to normalno sodišče, ampak mi vemo, kakšno je naše pravosodje, ko sem prej govoril, kako so nacionalizirali mojega očeta. Vam povem zanimiv podatek, z zanimanjem povem to v kamero. Veste, kdo je prišel kot komisar takrat in se usedel na stol, je bil predsednik zadruge. Oče od Fišerja, generalnega toživca. Res, da ni rečeno, da jabolko napade daleč od drevesa. V tem primeru res ni padlo. Ja. V kamero sem povedal, ker to je res. Ja, naj me prijavi. Naj me prijavi, imamo dokumente. Gremo naprej, ja. Ko sem rekel, da je nedoročen zakon o poslancih, trdno sem prepričan, ne gre za privilegije. Ma je treba zagotoviti poslancov? Nek način potem, ne, ali pa mu zagotoviti službo, kakorkoli. Skratka, mi imamo nedoročen zakon o poslancih. No in nekaj, kar tudi slabi našo občo politično sliko, je novi poslovnik državnega zbora, ki je bil sprejet po tistem, ko sem jaz odšel. Ko vi večkrat opažate, da je prazna dvorana, včasih tega ni bilo, ker smo lahko razpravljali, ne glasovali, samo, ne, če je bil kvorum. To se pravi, če je bilo 46 poslancov, 45 plus 1. Ne? Zdaj pa vidiš prazno dvorano, kako to deluje na ljudi? Porazno, ker, glede, televizija se, torej, bi rekel, politika in vsak dogodek se predvsem gleda, manj posluša. Jaz večkrat pripovedujem en resničen dogodek, ena učiteljica starejša, ki hodi na isti hrib kot jaz namreč že 15 let, lezem vsako jutro v en hrib, premagam 550 metrov višinske razlike, ne rabim ne doktorjev, ne tablet, zaradi mene bi propadla vsa farmacevtska industrija. No in ena učiteljica pride en dan gor, pravi, Ivo, si poslušal Pahorja? Sem rekel, ne, kaj je pa bilo? Tako lepo je govoril. Sem rekel, a res, kaj je pa povedal? Pa misli, ne vem, je rekla. To je tisto, ampak Pahor ve. Pahor to ve, da nič ne pove, ampak pove lepo. Ja, ja, tako je to. In ta državni zbor, ki je brez kvoruma, ki zaseda, deluje na ljudi porazno. Mene veliko ljudi reče, ma kako to so? Včasih je bilo polno, ker ne vejo, da je ta razlika. Zdaj je pač to dovoljeno. Ne? Pa še nekaj iz tega izhaja. Glejte, kako naj nekdo, mene ste si zapomnili po tistem, ki je rekel gospod, da sem vedno repliciral in tako dalje, še najrajši Drnovšku, in ampak to lahko repliciraš, če si prisoten, ne? Tudi obrazložiš svoj glas, če si prisoten, če poznaš materijo. Zdaj pa imajo glasovanje konec tedna, ko se zberijo vsi, ja kako naj glasuje po svoji vesti, se ne ve, zakaj je šlo, kako naj če pa vedeti za 30, 40, 50, 100 amandmajo. Ne, glasuje po ukazu. Ampak, dajte, to je protiustavno. 82. člen ustave govori, poslanci so predstavniki vsega ljudstva in niso vezani na kakršna koli navodila.
jaz sem se vedno tega držal. Vi lahko pogledate, takrat sicer se ni snemal državni zbor kot danes, ko so direktne seje, si moral biti toliko atraktiven, da so te povzeli v poročilih ali kakorkoli. Ne. Jaz bom rekel, zdaj si me otrgla misel, sem hotel reči to, ja. Zdaj se načrto krši ustava. Ne? Načrtno. Pa nišče se ob to ne spotakne. Še Matevž Krivic, ne? Veliki strokovnjak, ne? Se, ne? Ker je nemogoče, ne? Da bi ti ljudje vedeli, zakaj glasujejo. Zdaj glasujejo tako, kot ima ta zapisno vodja poslanske skupine ali kdorkoli je zadolžen, ampak to ne vodi nikamor. Ker to ne sili v poslanca v razmislek. Še nekaj bom povedal v zvezi zakone. Jaz sem od začetka se trudil, da bi prebral, ampak tista latovščina pravna nikakor mi ni šla z glave. Jaz trdim tudi, da so to nalašč pisali tako, da mi ne bi razumeli. Sem se pa vedno spustil v končne določbe. Veste, tiste, ki so nadrobno napisane, tam je bila pa vsa lumparija in tam sem jih pa držal veliko krat, ne, sem jih držal v šahu, ker so predvideli bajpase obvode. Ne. Ta zakon velja, to razen, ne, pa je bila možnost obvoza. Tako, vidite, še marsikaj bi vam lahko povedal, še marsikaj bom pogledal, tle sem zadnjič območen odbor veteranov vojne za Slovenijo nekaj o politiki povedal. Ja. No, naj vam še povem, kako sem končal, sem pozabil povedati vojno za Slovenijo. 26. junija sem prišel v Ljubljano, ker mi je Pučni telefoniral, da ne pridem po zastavo, ki naj bi jo nesel v Rožno dolino na meni prehod. No, jaz sem prišel v tom podrožniku, so delili zastave, ki so le tisto noč prej napravljene. Ne? V Ljubljani je visela tle pri Palači Slavi še zastava brez grba. Ne? No, jaz sem dobil dve zastave, tam so zgrešili, ne, sem rekel, jaz sem imel pismo od Pučnika, so dali eno Pučniku, eno meni. In jaz sem nesel tiste zastave v Rožno dolino, z mano je bil pokojni Edi Stanič, so bila skupaj, so se odločila, da ne bova na slavnosti, da mora biti zastava v Rožni dolini, ampak Rožna dolina je bila že zasedena za vojsko in nam ni preostalo druzga, kot da smo obe tisti zastavi nesli v kanal, moj rojstni kraj, kjer bo predvidno veliko slavje, tiste večer in smo jih obesili na trgu in ko sem jaz obešil to zastavo, mi je od besa lokalni komunist, tako ga imenujem v knjigi, v PKL zlomu nogo. In tako sem skupaj z vojaki JNA, ki so bili ranjeni na bloku v Rožni dolini, bil v ironija usode v isti sobi, potem so me pa preložili v eno sobo, ker so videli, da ne morem tam biti. So me preložili v eno manjšo sobo, ker sva bila samo dva. Ja, tako sem jaz zaključil vojno za Slovenijo. Zastavo sem pa vpričal ministra za obrambo, ki je bil takrat Grizold, dal pred kamero in s pismom veteranom vojne za Slovenijo. Kot eno je pa nekdo ukradil. Eno sem pa dal, gori ima tušem moj podpis. Pa še nekaj v zvezi z zastavami. 28. marca sem jaz v Novi Gorici priredil, 28. marca 1990, to je bilo dober teden pred prvimi volitvami, ki so bile 8. aprila,
In tam smo gruntali, kakšno zastavo ćemo dati gor in moja žena je prešila, najprej smo hoteli zrezati zvezdo ven, je prešila to zastavo, tako da je nastal skoraj kvadrat, ne pravokotnik, no ampak ta zastava je na sliki in tako dalje, jo imam jaz še doma, sem pa zdaj na prošnju Goriškega muzeja, jo bom predal Goriškemu muzeju, ker je po svoje, bi rekel, zgodovinska, ne, je bila prva zastava brez zvezde, ki je bila obešena v Novi Gorici. Takrat so bili v Novi Gorici vsi razen Ivana Omana, pa ne vem, kako da ni bilo. Veliko krat sem rekel, ker se z njim srečujem, ne, in na zadnje zdaj bil pred par meseci v Gorici čez mejo, dol v kulturnem centru Lojze Bratož, pa vedno pozabim, če se sploh spomne, kako je bilo, zakaj ga takrat ni bilo. Za vaše vedenje še nekaj, kar opažam, da moji novi kolegi pozabljajo, ali kaj, ko pride do ideoloških prepirov z levico. Ne? 27. oktobra 90. leta je bil kongres partije v Novi Gorici. To se pravi, govorimo že po prvih volitvah, demokratičnih in strankarskih, in tam je Ciril Ribičič, ki je prebral ta njihov referat, ali kako se imenuje, ne, v deveto poglavje na 30. strani, jaz to hranim doma, nosi naslov proti odcepitvi. Pa naj čvekajo, karkoli hočejo. Samo jaz ne vem, kako da se naša opcija nikdar ne spomni, da bi jim to servisirala. To pa ja pomembna zadeva. Ker ne samo, da je v tekstu deveto poglavje, jaz sem si to vtepil v glavo, nosi naslov proti odcepitvi. Ja, bolj jasno povedno kot tako se ne da. Zdaj bom pa še nekaj, ker sicer bom sigurno pozabil, smo v času prebežnikov, migrantov, pa pete kolone. Jaz ne morem odpustiti Ljubljane, da je zanemarila. Torej, razpis referenduma o gradnji kulturnega centra, kako se že kliče, za Bežigradom. Naši noveli mrskaj čakajo, to so enotedinski poročevalci, ki grejo nekam kakšno državo, pa vse vejo že. Ne? Jaz, ko sem prišel v Libijo, sem kupil dve knjigi. Ena je bila Which Way Africa, po kateri poti Afrika. Tam sem prebral stavek, ki me je, sem si ga zapomnil in ga bom zdaj približno ponovil. Nihče, ki ni kontinuirano, vsaj eno leto, vključno z mesecem Ramadanom, ne vem, zakaj je pisalo to, preživel v eni izmed arabskih držav, ne more objektivno soditi o bilo kateri arabske države. In jaz dejansko, očitno sem slabše sorte, jaz sem rabil kar no leto pa pol, dve, da sem pogruntil, kje sem, ko sem bil dole. Ne? Pri nas pa Milharčiči, pa Videmški, to oni vejo vse. Oni vejo vse, pa zakaj na TV ne pokličijo koga od tistih, ki smo živeli dol? Jaz sem 6 let bil dol. Mi bi jim natrosli. Tisto. Jaz, žal, ne pridem do tega. Trosijo neumnosti, ne, in bom povedal tako, jaz sem delal na ministrstvu za gradnjo stanovanj. Gradili smo čudovite hiše v skladu z British standardi, to je bilo zelo zahtevno, vam povem kljub temu, da so oni tak in tak, oni so imeli denar, oni so plačali izvajalce, oni so plačali nadzor, oni so plačali konzultik in vse. In od začetka ti beduini niso hoteli leti v te hiše. Ne? Potem boste videli, zakaj vam to pravim. Ne? Potem pa, ko so prišli prvi notr, so ugotovili, da ja,
Recimo tudi zaradi tega, ker ni imel kam dati kamele. Ne? Ma jaz, ko sem prišel, ne se smejati, mister Cajer, poslušaj, zdaj ti povem nekaj. Čakaj, resničen dogodek. Ko sem potem prišel ne vem, kako se je ženovalo, po enem letu garancije, ne, gradila ena bulgarska firma, gledajte eno izmed teh hiš, so bile hiše v nizih, ne, take čudovite hiše, pritlične, z prednjim in zadnjim dvoriščem, ker ne smeš videti ženske, oziroma žensk, ne, in tako dalje. In najbolj sem se pristano smejal, ma sem se moral zadržati, ko je nekdo, kopalnica je bila na zunani steni, ne, je bila banja, je nekdo skupil luknjo z dvorišča noter, da je kamela lahko pila vodo iz banje. Ne. Ne. Ampak, to sem zdaj povedal, ko sem se spomnil tega, nekaj drugega sem hotel povedati s tem. Ko sem delal na tem ministrstvu za gradno stanovanj, so prihajali ti Arabci, ne, jaz bi rad tle eno hišo, jaz bi rad eno hišo. Arabec, njegovo vozilo je ponavadi pick-up, to je poltovornjak. Spredaj sedijo moški, zad pa ženske, ne. Koliko jih ima, pa če so hčere. Striktno ženske, niti hčere, ne sedijo v kabini, pa zadaj, v kasonu. No, in ko je Arabc prišel iskat na ministrstvo, da so mu dodali stanovanje, je vedno pripeljal s sabo tri žene in 10 otrok, ne, tako da je bilo mučno tam in jasno potem tudi dobil stanovanje. Ko se je videl tam 1000 redo, ne, je takoj dobil. Nisem jaz odločil, jaz sem bil tam zraven v pisarni. Kaj vam hočem povedati? Jaz sem trdno prepričan, da te množice, ki so prihajali gor, ne, jaz znam opazovati, bi rekel, ne, najprej mi je padlo v oči, da so ti fantje krepki, solidno oblečeni in vsi večji telefone, kot moji, pa že moji, pravijo, da je pameten, ne. Ampak, ženske so imeli pa prestrani. To je kulisa. To je propustnica. Razumeš, ne? Na kar so ljudi, ja, reveži, begonci. Ne? Torej, lahko, da prihajajo tudi begonci, ne? Ampak ti mladi fantje, zakaj se pa ne borijo? Zakaj se ne borijo? A jim je kdo postavil to vprašanje? Naj se borijo? Tudi mi smo imeli svoje vojne. Naj se borijo? Ne? Ampak tako je, ne. Mi smo pa eno samo človekoljublje, pri čemer me silno moti to, da apliciramo človekove pravice tudi na nje. Jaz pa v Tripolju nisem smel hoditi v kratkih hlačah, ker bi žalil njihova čustva. Pa ne v kakšnih minimalkah, v Bermudah nisem smel hoditi. Ni dovoljeno. Ne. On, torej, mi pa moramo njih respektirati. Meni to silno moti, mene moti predvsem, da naši mediji tega ljudem ne znajo povedati. Ne. Ja. Ja, ampak tega Mirharčič pa vidim še ne bosta povedala. Ne. Ona dva vesta vse. Ne. Ona dva, ne. Ja. Žal Slovence furajo s takimi in takimi, kako bi rekel, približnimi resnicami, poskušajo trkati na našo, vsi smo občutljivi za to, jasno, če vidiš žensko, z otroci in tako dalje, so se ti zasmili in vse, samo, kaj pa ostala horda? Jaz trdim, da je to organiziran pohod bil deloma. Trdno sem prepričan, to je pohod. Zdaj pa vas vprašam, če imate, če se spomnite olimpijskih iger 1984 v Sarajevu. Verjetno se spomnite. Bila je palača, zimska palača športov, ki se je imenovala Zetra. Pa veste zakaj? Zetra. Kdo ve? Že spet sem
začuden, ker nobeden ne ve. Gaddafi je tako kot Hitler napisal knjigo, ne? Samo da je namesto Moj boj poimenoval Zelena transverzala in Zetra je okrajšava teh dveh besed. Tako so nas prevarali Bosanci. Zetra, Zelena transverzala. Sem povedal že ne vem koliko novinarjem. Ne gre to v javnost. Jaz sem to zvedel od bosanskega kolega. To je edini musliman, za katerim sem šel za pogrebom. On je stal v Libiji. On je bil meni hvaležen, ker sem ga jaz vzel v hišo tik pred libijskim državnim udarom, ker ne imel kam jet. In sva postala prijatelja in mi je povedal marsikaj. On je sicer bil Sarajevčan, pripadnik ene zelo močne familije, ki je dobila ukaz verskih voditeljev že za časa Titove Jugoslavije, da se izselijo v Zagreb, da se ohrani familija, pleme. On je mene povedal, ko je bil enkrat v nej take velike stiske, zdaj bi bilo predolgo, če bi razlagal, in mi je to zaupal in on mi je povedal tudi potem za to. Žal so ga zdaj pred par leti in obed ne ve kako pripeljali v krsti iz Tripolja in jaz, ko sem spoznal med tem tudi njihovo familijo, sem šel v Zagreb na pogreb, pokopal ga je njihov visok, jaz ne vem, kako se imenujejo, njihov visoki, bi rekel, hierarhično visoki, cerkveni, ne bi rekel, prevod. Ne vem, drugače so rekli, jaz se opravičujem, da sem, ki je govoril tam, so rekli, da je to drugi pogreb v Zagrebu, da ga je pokopala ena taka, bi rekel, veličina. No in še nekaj sem slišal na pogrebu, zanimivo ga je rekel, se ne, da je bil, ne vem, kakšen vernik, ampak je izdatno pomagal naši vere. No ta, on mi je povedal za to. Ja. Ja. Tako, zdaj smo pravzaprav prišli do današnjega dne, ne? Državni zbor, ki odloča pravzaprav, kako bomo živeli, ki je še vedno tist, ki sprejema zakone, ker nekateri so mislili, da z vstopom v Evropsko unijo, da bo Evropska unija. Ne, to je samo okvir, ki nam ga daje, da nas bezljamo, ne? In nam varuje tudi, hvala Bogu, našo valuto, ne? Skupno. In ta državni zbor retorično še nikdar ne bo tako šibak kot je zdaj. To je moja ocena, lahko da je kdo od vas misli drugače. Tako na levi kot na desni strani. Vzroke sem jaz mimo grade nakazal, ki so po moje to. Ne. Zdaj, če je pa to treba ločiti, jaz sem prej z gospodom tle o tem debatiral, če je Cerarjeva stranka ad hoc, ne, nabiranje nekih ljudi, ne, deloma se strinjam s tabo, ki se rekel, da po udbovskem seznamu, samo ne bi se že prej obdelili. Jaz mislim, da so iskali pravzaprav ljudi, ki nekjer drugje prej po drugi strani, ker niso uspeli. Ne, mogoče, kaj zem, ker vedno je nekaj ljudi, ki je ambicioznih, ne, jaz imam okrog sebe ljudi, ki si izmišljajo, kako bi ustanovili neka društva, ker so pogoreli tudi v privolitve za krajevno skupnost. Ne? Ja, ja. In ker je jedno takih, tudi mene prišel, mene prišel vabiti, če vstopim. Ne?
v to stranko. On je mislil, mi je prašil, če vem, kdo je Miro Cerar. Ga poznam od 92. leta, ne, ker on je bil vodja pravnega oddelka v parlamentu, ne, kot mlad pravnik. Torej, skratka, to nekdo je zadej, neka organizacija je bila zadej, ker zbrat 88 ljudi, ne, osem volivnih enoti imamo, krat 11 volivnih okrajev vsake enoti plus dva manjšinca, ampak je treba zbrati 88 ljudi, da jih daš na listo, to ni enostavna stvar. Ne? Torej, to je ena organizacija, samo to se tudi pozna, da ti poslanci, razen par, ki se je ovedlo položaja in tudi so solidni, ne? Je pa drugače na sama živa žalost. Žal je pa ta žalost tudi na desni strani. Je par ljudi, ampak po mojih informacijah ne smejo nastopati, kadar bi hoteli. In zaradi tega se tudi ne sliši potem pravo mnenje, ne? Kaj v stranki počnejo. Ne more samo predsednik govoriti v imenu 20-ih. Jaz ga nisem nikdar vprašal, pa sem imel niz intervjujev in to, drugo, tretje. In tudi nikdar se nisem skliceval najnje. To je moje mnenje. Vsi so povedali, kam spadam. Ne? In jaz mislim, da je tu zdaj pri obojih, da se preveč sklicujejo na njihovo modro vodstvo, ali se bojijo, ne, ker gre k koncu mandat, ali ne vem kaj. Skratka, vse skupaj je zelo, zelo, zelo šibko. Ne. In ob tem, da vlada počne s tem parlamentom dobesedno, kar hoče, ne, ker Rigelnik je bil LDS, a on se je še kako postavil. To je parlament. Je rekel, če priznamo ali ne, so potem sem zvedel, da je tudi on, ko je šel, ko je nenadoma zapustil državni zbor in odšel v gospodarske vode, da je tudi on počel takšne in drugačne stvari, ne vem, zaenkrat so to zgolj, bi rekel, medijska poročila, ampak kar se tiče parlamenta, je pa bil dosledno in moramo povedati tudi to, da je bil ena redkih, ki je imel v parlamentu avtoriteto. Ko je stopil v dvorano, smo utihnili. Ne? In znal biti objektiven in naj povem še to, da v najhujših dnevih, ko so me preganjali, ko sta me v Gorico vedno spremljala po dva bela golfa in čakali, da se ustavimo karkoli. Vem natančno, kdo jih je plačeval, za enega vem celo, ki je vozil. In ko mi Sova, ker je bilo to še v času, ko je bil Janez predsednik, ko je Sova, ki je načeloval Andrej Lovšin, vojaška Sova, VOMO, pardon, ni znala zagotoviti neke elementarne varnosti, grozili so smrtjo meni, moji mami, to so bile hude, hude, hude stvari, tudi en zelo znan kulturni delavec, pa en kantautor, goriški, so mi grozili. So bili vsi plačani za tega kantautorja, ne, in za tega enega igralca, znana oba, vem, da sta dobivala po 25 tisoč lir na dan, da sta hodila v igralnico, ona potem posledično tudi zapravila premoženje, ker sta se, kako bi rekel, postala odvisna, ne, okužila. Zato, da sta me javno blatila in tako dalje, šlo je za velike vložke, veste. Naj vam povem še to, ne, o tem sicer ne rad govorim, tako kot ne me spraševati o orožju 91, ker vam ne bom nič povedal.
Ko so me na vsak način hoteli ustrahovati in tako dalje, je bilo silno težko. Jaz ne vem, kako sem to preživel in naj vam povem to, da jim boste marsikaj razumeli. Nisem zaupal tudi lokalni policiji, v kamero povem, ker so skoraj vse ovadbe, ki so bile spisane v zadevi Hit, bile spisane na UNO za krajino. Pa vedeti, na UNO za krajino. Jaz sem jih videl, upam, da bo ta dosje, ki vsebuje 6 tisoč strani, 6 tisoč, in mirno lahko trdim, da sem edini, ki sem jih prebral, ker so tudi tako v italijanščini, ki jih niso razumeli. In ko sem jaz hotel, da prevedem nekaj takih stvari, da bi razumeli tudi drugi člani preiskovalne komisije, me je Polonca Dobrajc zavrnila. Ampak mi je bilo vse jasno, ker jaz sem imel pa mojo tipalko, da nas lahko povem, na mizi generalnega direktorja Hita, to je bila tajnica, ki so jo potem hotel povoziti. Tudi, ki mi je zapisnik tajnega sestanka preiskovalne komisije za zaprtimi vrati faksirala Polonca Dobrajc na mizo generalnemu direktorju Hita. To imam pa še danes. Je vtipkano gor, se ne da ponarediti, kdaj je šlo skozi faks. In takih zgodb bi bilo še pa še, še pa še. Torej, ko bo tisti dosje prišel ven, ne, in se bojo Novogričani zavedli, v kakšnem gnoju so živeli, ne, se bo marsikdo stresel, ali pa tudi ne, kaj pa vemo, mogoče so ljudje tudi kaj vedeli, ne. Šlo je pa takrat za velike vložke. In največje čudo je pa to, da jaz na stranki nisem imel s tem v zvezi nobene podpore. Amen.